V sklopu Šalijevih večerov so v novomeški knjižnici Mirana Jarca pripravili predstavitev in pogovor z novomeškim pesnikom Smiljanom Trobišem, ki je predstavil svoja najboljša dela. To je bil tretji večer po vrsti, ki ga pripravlja Kulturno društvo Severina Šalija. Namen Šalijevih večerov je, tako kot v statutu opredeljeno dejavnost kulturnega društva, da vse ljudi dobre volje spodbujamo k ljubezni slovenskega jezika, ki po našem mnenju je vsakokrat bolj ogrožen. Za marsikoga je poezija poslanstvo in živijo za njo, Trobiš pa pravi, da živi samo za to. Pišem pa tako take bolj globoke stvari o smislu življenja, o svobodi, o čistosti, o dobroti, o tem, kar danes na svetu manjka, ker sem tudi tak človek, da živim bolj kot en redovnik in se ukvarjam z duhovnimi stvarmi, v glavnem z molitvijo. Vsak človek prinese na svet en košček resnice in tisto resnico pač živi med drugimi, eni jo pa tudi zapišemo. Važno je, da jo prej živimo, kot zapišemo. Že v osnovni šoli je oboževal slovenščino in pisal pesmi, med študijem v Ljubljani je pisanje malce opustil, ob vrnitvi v rodni kraj pa se ga je zopet lotil. Je prišlo do ene eksplozije, po ene sedemletnem bivanju v Ljubljani, je prišlo do ene eksplozije tega mojega pisanja s prvencem, ki je bil naslov Modro in je bilo na vse zadnje bilo to ena zelo globoka, ena zelo pretresljiva pričevanje o trpljenju, tudi o rešitvah iz trpljenja. Ne da bi tako, ko je Buda, recimo Buda je hotel imeti 9 poti, ki peljejo iz trpljenja. Jaz sem se pa rajši prijel krščanstva. Napisal je okoli 40 knjig. Imam pripravljene spet 4 knjige z eno mojo prijateljico, ki je tudi komparativistka, pa profesorca. Sva celo poletje pripravljala te 4 knjige. Najprej bo išla knjiga, ki posvečam slikarjem. Jaz zelo rad pišem ob slikarskih delih, ker silno veliko vidim v slikah, sem silno občutljiv in dodam to svojo filozofijo, ki sem prej govoril o njej, kako obrniti trpljenje v dobro, ne pa v maščevanje. No, potem bo išla pa ena knjiga pesnitev, ki pa nakazuje rešitve iz trpljenja. Svoj navdih črpa tudi iz drugih umetnikov. Ko si mlad, pišeš iz sebe, ko si pa starejši, ko ti zmanjka, ko ti zgori noter, pišeš pa ob delih drugih umetnikov, ne? Zelo še vedno rad pišem ob delih, slikarskih delih, ampak pesmi me pa nekako, najbolj me je v življenju pretresil Tagore, Rabindranath Tagore, ki je bil alfa in omega zame že v gimnaziji in je še vedno. On je Nobelovec, leta 1913 je dobil Nobelovo nagrado. Všeč mi je bilo, ker se je obračal na stvarnika in iz tega črpal moč za življenje in iz tega množil ljubezen v sebi in v drugih. Pogovor so popestrili z glasbo. Danes bom pa jaz otvorila oziroma popestrila z glasbenimi točkami, tremi. Dve skladbi od Rada Simonitija, pa eno malo bolj znano Ave Marijo od Gonoja.
V prihodnje nameravajo pripraviti še več kulturi namenjenih večerov.